Evo, naredili bomo še en test. Levo je voda iz pipe, desno je pa destilirana voda. Se pravi, zdaj pa pričakujemo, da bo tale popolnoma čista ostala, ker je destilirana, se pravi prečiščena. Tale bi naj bila pa spet umazana, zelo umazana, črna. To pa vemo, ko smo že prej naredili dva testa. Pa poglejmo, kaj se bo naredilo. Evo, kako vidimo, izgleda, da koda desna stran sploh ne bi delala toliko čista voda. Kot da se nič ne dogaja, se pravi, popolnoma nič umazanije. Za 30 sekund je že, bomo pustili še enih 15 sekund. Neverjetno, destilirana voda, popolnoma čista. Popolnoma čista, kot da ni nič. Evo, minuta bo kmalu mimo, bom kar ugasnil. Evo. Se pravi, razlika je več kot očitna. Destilirana voda je ostala popolnoma bela. Oziroma prozorna, zato pa že vidimo, da je polna umazanije. V bistvu, da se ti kar kravža pitjo. Priporočam filter z rezervno osmozo. Zaenkrat ne poznam druge, boljše variante. V glavnem tega, tole ni za pit. Filter z rezervno osmozo naredi pa tako vodo. Destilirana.